Prehajamo na prvo točko. Volitve in imenovanja. Predlog sklepa ste člani sveta prejeli po elektronski pošti. Predlagatelj komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja, poročevalka Karla Urh. Imate besedo. Hvala. Torej, komisija za mandatna vprašanja, volitve in imenovanja je na 28. seji dne 18.4.2018 obravnavala prispele predloge za imenovanje predsednika, članov in namestnikov občinskega volilne komisije občine Kamnik, ki bo pred jesenskimi lokalnimi volitvami potekal mandat. Komisija je po razpravi skladno z določili zakona o lokalnih volitvah in zakona o volitvah v državni zbor pripravila predlog sklepa, ki ga daje občinskemu svetu v obravnavo in sprejem. Hvala. Hvala. Odpiram razpravo svetniške skupine. Svetnice, svetniki. Zaključujem razpravo. Glasovali bomo o predlaganem sklepu. Občinski svet občine Kamnik sprejme sklep o imenovanju občinske volilne komisije občine Kamnik. Glasujemo. Glasovalo je 25 svetnikov, proti ni bil nihče, torej ta sklep sprejet in točka zaključena.